Pozdravljeni, spoštovani in spoštovane. Hoteli ali ne, pred nami je le še nekaj tednov leto 2023 in tudi naša oddaja Lokalni utrip je primorana opraviti le še nekaj javljenj iz različnih kotičkov naše občine. Pred dnevi smo tudi obeleževali dan spomina na mrtve in zato smo se danes namenili na to lokacijo spomina na žrtve druge svetovne vojne. V ta namen vsako leto potekata komemoraciji tukaj v Miklavžu in seveda tudi v Dobrovcah. Spomin na težke vojne čase je spremljalo kislo deževno vreme, a je komemoracija vseeno stekla pod nadstreškom podružnične šole v Dobrovcah. V bližini grobnice 30-ih talcev pri cerkvi so se zbrali učenci s kulturnim programom, predstavniki Združenja Zveze borcev za vrednote NOBI iz občine, predstavniki pobratenega društva iz Radeč ter predstavniki občine Miklavž. Padlih pobuda je bila 46. leta, da se naredi tak spomenik. Takrat so po vojni so tudi pripeljali te prve talce, ki so bili dejansko streljeni v Miklavškem gozdu. To je bilo 5 talcev prvih na mariborskem območju. Potem so pripeljali sem tudi te, ki so bili ustreljeni tu v Smukovem gozdu in pa 4 partizane iz Ravskega dvora. Tako da to je spomenik pa je bil postavljen pol 56. leta. Je pa 30, okoli 30, koliko je meni poznano, je okoli 30 žrtev. Tukaj pokopanih, tako da to ni samo spomenik. Ne? To je dejansko grobnica. Grobnica v Dobrovcah je označena z nagrobno ploščo z imeni in s kamnitim obeliskom, na katerem so imena 6 talcev ustreljenih pri Mariboru. Eden od padlih in pokopanih na tem mestu je tudi Marijan Nemec iz Radeč, po katerem se imenuje tamkajšnja osnovna šola. To pa je bilo po vojni, ko so oni iskali te svoje, ki so padli in to je bilo čista slučajnost. Da so bili enkrat na eni komemoraciji in so iskali tega Nemca, ne, pisal se je Nemec, in je eden rekel, jaz pa vem, ki je pokopan na Dobrovcah. Tada to je že bilo kar pred meni, ampak mislim, da je že za enih 20 let, če ne več. Radeče so utrpele velike izgube življenja, štejejo kar 284 žrtev. Domačim in drugim žrtvam so se poklonili tudi tukajšnji učenci. Nastopali so učenci od 1. do 5. razreda. Učiteljica Lenka, ki vodi recitatorski krožek, jim je razdelila po razredih točke, tako da so te pesmice odrecitirali. In pa učiteljica Nuša Vajs, ki vodi pevski zbor, je z mladinskim pevskim zborom zapela otvoritveno pesem. Spregovoril je tudi župan Egon Repnik, ki je opomnil na njihovo žrtev, ki nam danes omogoča, da živimo v lastni državi in govorimo slovenski jezik, omenil pa je tudi obnovo vaškega jedra okoli cerkve. Kar veliko let je že bila ta obljuba aktualna, da se uredi okolica spomenika in cerkve. Letos nam je to uspelo, tudi Evropa bo nekaj malega pomagala. Našli smo skupni jezik tako z cerkvenim svetom tukaj v Dobrovca kot Zavodom za spomeniško varstvo. In da, dela že tečejo, torej drugo leto bo zadeva končana. Gre za 150.000 evrov vredno investicijo ureditve tako imenovanega vaškega jedra, zajema okolico spomenika in cerkve. Spominska slovesnost je stekla tudi v Miklavški osnovni šoli. Zbrali so se ob spomeniku žrtvam nacizma iz let 1941 do 1945 in spomnili, da smo ponosni na vse tiste, ki so v drugi svetovni vojni darovali svoja življenja. Drugače pa Miklavžu je padlo 17 članov, nekaj jih je bilo, aktivnih udeležencev narodnoosvobodilne borbe, nekaj je pa bilo talcev, nekaj pa jih je pobila tudi leta 45 Črna roka. To je bila posebna Hitlerjeva organizacija, lahko bi rekli tajna policija, ki je pač pobijala ljudi. Tako da vsa ta imena so vklesana na našem spomeniku, ki smo ga miklavški v času še krajevne skupnosti sami zgradili. Miklavška krajevna organizacija Zveze borcev šteje 80 članov oziroma simpatizerjev, ki ohranjajo spomin na narodno osvobodilni boj in njihove vrednote prenašajo na mlajše. Prvo je spomenik pri šoli, to je centralni spomenik, potem pa je spomenik v bližnjem gozdu pri šoli, ker sem ravno rekel, je bilo prvih 5 talcev ustreljenih. Sicer ti niso bili iz našega območja, ampak so bili iz celjskega območja in pa z Radeč. Drugače pa imamo še več spominskih obeležij, kurirčkovih kamnov, teh je 6 v Miklavžu. Tudi te
vzdržujemo in skrbujemo, tako da Miklavž je kar bil aktiven v tem času. Druga svetovna vojna se je na Slovenskem pričela 6. aprila 1941, ko so sile vsi napadle in kmalo zavzele celotno kraljevino Jugoslavijo, ki ji je pripadala večina Slovenije. Kajti moramo se zavedati, da je med drugo svetovno vojno padlo skoraj 90 tisoč Slovencev, veliko je bilo izseljenih, veliko je bilo mrtvi v nemških taboriščih in pa jasno, veliko je padlo v partizani. V času druge svetovne vojne so pripadniki narodno-osvobodilne vojske, ki so se po zgledu iz Sovjetske zveze imenovali partizani, utrpeli najvišje vojaške izgube v Sloveniji. Ubitih je bilo okoli 27 tisoč pripadnikov NOB. Zapore cest zaradi rekonstrukcije Ptujske ceste nam vsak dan vzamejo kakšno minutko več, ko potujemo v občino ali iz nje. Poglejmo si torej, kako je z potekom del na našem največjem infrastrukturnem projektu v naši občini. Gradbeni stroji brnijo, se premikajo in gradbeni delavci se mudijo v bližini. Takšen je torej utrip, ki ga lahko spremljamo, ko se skozi naselje Miklavž namenjamo ali v Maribor ali v smeri proti Ptuju. Poteka rekonstrukcija državne ceste in sočasna gradnja pločnikov s kolesarskimi površinami, ki so občinska investicija. Če izzamemo državno prenovo mostu čez hidroenergetski kanal, so v nadaljevanju še tri ločena gradbišča. Eno s popolno zaporo. Z izjemo teh normalno predvidljivih okoliščin prazniko, kjer seveda tudi gradbišče mora na nek način doživeti malo pauze, ne, zato ker delavci tudi imajo pravico do dopusta v času prazniko in pa z izjemo nekaj dni slabšega vremena je delo potekalo po planu. To se pravi, da nekako po zastavljenem terminskem planu dosegamo te časovne opredelitve. Nekje v roku 2 tednov torej pričakujemo ta zaprti del, da bi se končal, vsaj tako je predvideno in vse do danes, torej vsaki ponedeljek so gradbišni sestanki, ni nekih indicev ali pa nekih informacij o tem, da bi se zamujalo z deli. Seveda pa izvajalce na tem delu konkretno cepi tu skozi priganjamo, opozarjamo, da je treba vendarle rok spoštovati ne samo na dan, na uro natančno, vsaj temu primerno imamo tudi dovoljenje za zaporo te ceste, in želimo in upamo seveda, da bomo vsi skupaj sledili z roko v roki, da ujamemo te roke in da bodo dela tako, kot so predvidena na tem delu končana, nekje približno v roku 2 tednov. Na odsekih, kjer poteka gradnja, so globlja gradbena dela zaključena, poteka polaganje robnikov, ponekod so položene tudi prve plasti asfalta. Praktično se zdaj odseki končujejo do stopnje pred končnim asfaltiranjem. Največ časa seveda vzamejo komunalna ureditev, se sami vidite, kako obširno delo je to, odvodnjavanje sploh terja kar nekaj časa, kar nekaj zemeljskih del, izkopov. Tako je to, ta komunalni del projekta vzame največ časa, predvidena so dela tudi do same izravnave terena in pa torej prvo asfaltiranje. To se pravi, da zdaj nekako odseke zaključujemo, da so prevozni normalno, ne pa še tista končna situacija. V odseki gradbišč so se v zadnjih dneh urejali tudi dostopi, dovozi do dvorišč in stanovanjskih objektov občanov, ponekod z izrazitimi višinskimi spremembami. Ja, mogoče bodo po desetletji zopet navajene na tisto prvotno višino, koliko je meni poznano, se Ptujska v dobršnem delu vrača na tisto višino, kjer je nekdaj bila. Zadnja obnova Ptujske je bila samo dodatna nasip in pa novo asfaltiranje, tako imenovani sandvič sistem. Seveda se zdaj v sodobnem času več ne moramo privoščiti takšnih vrste del in se res ponovno vračamo na tisto prvotno višino. Jaz verjamem, da bodo ljudje videli, še sploh ti, ki živijo v Ptujski, da bo ta rešitev takšna, kot je bila nekdaj boljša za njih in za sam promet, priključki bodo bistveno bolj ugodno narejeni pod bistveno boljšimi pod višinskimi kotami in da bodo ljudje zadovoljni, ko bo končna slika te ceste. Dostopi občanov do svojih domov, ki živijo v Ptujski,
Kozjevski cesti so težkočeni, obveščanje in fleksibilnost vseh udeležencev pa izredno pomembno. To komunikacijo vrši izvajalec oziroma z njegove strani pooblaščene osebe. Nimam informacije, da bi bilo to karkoli narobe, ljudje so bili strpni, uvidevni, sproti so se jim tudi delali pristopi do njihovih hiš. Tu večjih ovir ni bilo, saj ste sami videli tudi, da na samem gradbišču so bili dovozi do hiš urejeni skoraj da ves čas. Normalno pa, da neki čas pride, ko se pa sam priključek dela do hiše ali pa priključek na stransko cesto, je pa vendar delati potrebno upraviti in tako bo tudi seveda na priključkih vnaprej proti sami občini. Verjamem, da bo to potekalo čim hitreje, da bo čim manj težav, ampak jaz mislim, da so se ljudje že malo navadili na to gradbišče in da bo čas hitro minil, hitro bo minila ta zima, bomo v pomladnem času, kjer pa pričakujem, da bo že dela v samem finišu. Severno gradbišče, kjer dela vrši cestno podjetje Ptuj, bo v času popolne zapore, ki traja do 18. novembra, zaključil ta odsek. Isto se predvideva tudi za druga dva gradbišča. Po domače povedano, spodnji del gradbišče Kokola pa se seli v smeri občine, prav tako nekje v roku 2 tednov, ali pa če lahko rečemo, do konca meseca novembra se tudi tam dela prestavijo, to se pravi, da se dela pomikajo nižje proti občini oziroma proti samemu križišču proti Rogozi. In ta potek bomo občani, ki se mimo namenjamo vsak dan, tudi spremljali. Iz zahodnega sveta smo sprejeli pomen prav posebne strašne noči, noči čarovnic, ki obeležujemo v noči z 31. oktobra na 1. november. Pester Halloween program smo doživeli tudi v naši občini. Ob poslavljanju svetlega dela dneva in ko so temne sence noči padale na okolico taboriškega doma, so se male in večje čarovniške oprave pričele zbirati. Kot kaže, niso spregledali občinskega obvestila o noči čarovnic za otroke. Seveda, mi že drugo leto pripravljamo noč čarovnic in predvsem za naše mlade otroke do 10 let, tako da zdaj, kot vidite, je že živo pri nas. Sicer smo malo bili glede vremena, ampak vreme je naklonjeno, tako da mladi se zabavajo, se barvajo. Naš amfiteater je že stalnica za naše prireditve, ampak ker je bilo zjutraj vreme zelo, zelo neprijetno, deževno, hladno, smo na hitro sklenili, da imamo tale naš čudoviti večnamenski prostor, kjer otroci lahko tudi zunaj rajajo, se veselijo in pa tudi še bo kaj hladneje, da se malo tako pogrejejo. Krasno. In prav tam je strašne oprave pričakal čarovnik Grega, ki je po težu let uspešno preživel kar nekaj čarovniških noči. Predvsem pa ustvaril mnogo predstav. Tudi Miklavško mladež je prevzel s čarovnijami avtorsko glasbo, petjem, igranjem in animacijo. Čarovniške besede so na koncu osvojili tudi že starši in stari starši. Prav nobeden pa ni mogel prezreti stojnic, na katerih se je našlo mnogo zanimivega in še slastnega povrhu. Padla ideja, zakaj ne bi doma nekaj spekle, pripravljali nekaj sladkega, pa vemo, da otroci imajo radi tudi nekaj sladkega, ne samo v smislu sladic, ne, pa smo pač dale zraven tudi različne bombončke, malo za popestritev, ker vemo, da mogoče tudi starši ne pustijo otrokom toliko sladkega, ne, glede na to, da pa je noč čarovnic, zakaj pa se danes ne bi še posebej posladkali. Pripravili smo zeliščni čaj za otroke, čaj vsebuje lipo, bezek, materno dušico pa šipek. Tako da je primeren za vse staroste, tudi za odrasle, če se malo ogrejejo, če je hladno. Drugače imamo svoj bar na letališču v Skokah, Hangar bar. Ponujamo kuhano vino, špricere, ledene čaje, vode. Z veseljem pa se udeležimo takih dogodkov. Prihajamo iz Rač, smo z večletno tradicijo zabaviščnih parkov, ponujamo tudi otroška igrala, razno razne napihljive igrale, trampoline. Danes pa pač na tem noč čarovnic smo tukaj z sladkorno peno in baloni. Sladkorna pena, tisto še najbolj zanimivo otrokom. Prav posebno vzdušje in razpoloženje otrok pa so pričarale poslikave obrazo, pri čemer so se izdatno potrudile mlade ustvarjalke. Nekako je nastala praksa, da se z veseljem odzovemo seveda vsem vabilom občine, vsem dogodkom, ker so seveda prisotni
otroci, mladi in to je to. Imamo se lepo. Nekako se je prijelo, da za to noč čarovnic naše društvo izvaja poslikavo obraza. In res je polno. Tako da imamo že pajke, metuljčke, spajdermene in podobno na obrazu naslikano. Nekako smo se potrudili, da v zadnjih letih tudi dogodke, kjer je le možno, vključimo mlade. In to so naše učenke osnovne šole, ki z veseljem to opravljajo. Prireditev Noč čarovnic je zaradi vremenske muhavosti svoje zatočišče našlo ob taborniškem domu, kjer domuje društvo pokojencev Miklavž, kateri pa so bili razposajenega vrveža še posebej veseli. Mislili še smo kaj več, pa nas je malo vreme. Zdaj smo pripravili pač jabolko, imamo jasen bolj domač koh, tako kak sem, se nekaj slanikov speko, pol pa mandaline za risanje, tako da vse malo popestrimo toto dogajanje, koliko ga pač možno v takem vremenu, pa tak na hitrico, kaj se je danes dogajalo. Otroci gotovo ničesar niso spregledali in se pri vsaki stojnici malo pomodili, ob tem pa v Halloween opravi še koga prestrašili. Jaz sem imela party, pa sem se mogla urediti, pa smo prišli sem za krvavo nevesto. Jaz sem pa neki taki kloven, ki ne vem morda, kako se reče. Mi je fajn, da imamo zdaj noč čarovnic. Vse tako res tako dobre. Vampirskega zombija. Tu mi je všeč, da sem za prijatelji, pa se imamo fajn. Se lovimo, malo jemo kokice, pa malo smo šli tja na predstavo. Meni je všeč, da je čajovnik, pa da sem zapijateljivi tu, pa da se lovimo, pa tak. A kaj je bilo otrokom najljubše? Čarovnik. Ko pojemo pesmi. Bomboni. Sladkorna pena. Čarovniška euforija pa je brez dvoma prevzela tudi tiste malo starejše, ki so se prepustili zabavi na prostem. Ja, tako kot nekako gotovno, da se Noč čarovnic iz Amerike prijel v Evropi, pa posledično tudi v Sloveniji, vse smo tudi mi del Evrope, se Noč čarovnic prijel tudi v občini Miklavž. In če je nekaj in, če lahko tako rečem, zakaj ne bi bilo tudi pri nas, še posebej, če ta praznik nekaj pomeni ta najmlajšim otrokom, pa tudi malo manj mladim, vidimo pa, da gre tudi neko obliko medgeneracijskega sodelovanja, pridejo tudi starejši, upokojenci, dedki, babice, tako da prav gotovo ja, drugič organiziramo in nekako gotavljamo, da smo zadeli v polno, tako da kaže to prireditev ohraniti in jo še mogoče nadgraditi v prihodnjih letih. Zato čarovniško metlo do prihodnjega leta skrbno hranite, da vas bo seveda takrat pripeljala na Miklavško Noč čarovnic. Da je bilo čarovnic na vsakem koraku veliko in obilo drži kot pribito. Pravo čarovniško vas smo našli tudi na Dobroškem Flančiču, ki so jo pripravili v prosvetnem društvu Matej Bor. V Dobrovcah drugačna doba ne nastopi samo v času pusta, pač pa posebna atmosfera kraj prevzame tudi v nočeh, ko so bile v zraku tiste gospe na metlah. In prav na Flančiču so se za nekaj dni zasidrale in mnogim otrokom pognale strah v kosti. Zakaj bi samo kje drugi imeli čarovnice? Se na Dobrovcah jih je kar veliko in samo treba jih je bilo poiskati. Tešne čarovnice moram reči, da so bile malo posebne, drugače. Se veste, da Dobrovce zmeraj poskrbimo za posebnost, drugačnost. Mi ne kopiramo nikogar, mi smo izvirni in to se tudi pozna. Čarovniški Flančič je bil strašen že po dnevi, kaj šele, ko je tema dodala svojo moč. Glede na to, da je bil lansko leto zelo velik obisk in smo imeli čarovnice v bistvu na dveh lokacijah, glede na to, da je pa bilo vreme letos malo bolj čudno napovedano in s tem, da smo imeli eno takšno čudovito predstavo, smo pa se pol odločili, da bomo v bistvu naredili samo na Flančiču. Ne? In seveda, ker pač mora biti nekaj novega vsako leto, ne, smo letos pač naredili grobnico. Ne. Mislim, da je bila kar zelo zanimiva, tako da kdo si še ni šel pogledati, bi bilo fino, da si jo gre. Par dni še bo ostala, ostalo so pa duheci, čarovnice, ki kuhajo, malo nekih smrtnih glav in tako. Toliko jih je in strašnih pripomočkov, da so skoraj vsak kotiček Flančiča izpopolnile čarovniške vsebine. Ja, bistvo je res ja, po celotnem Flančiču, ker bistvo je bila mišljena tale pravljica oziroma igrca na Flančiču in zato smo tudi pripravili prostor tak,
ker pa načelni, ker pač smo čarovnice in očitno je imel ni gospod tam gori z nami neke druge namene, smo pa žal zaradi dežja mogli predstaviti v športni park, tako da je pač ostal Flančič kot samo ena čarovniška vas. In tako so se mnogi najprej ustavili v čarovniškem Flančiču in se nato podali v športni park, kjer pa sta čakali dve prav posebni čarovnici. Neustrašni, zabavni, pogumni in pa predvsem takšni, ki navdušujeta in rušita tabuje v čarovništvu. V predstavi sta imeli veliko zapovedati in pokazati. Ne, v bistvu je osrednja nit te predstave to, da se otroci ne rabijo bati čarovnic, da so lahko zabavne, da je lahko predstava o čarovnicah res njim primerna, prijetna, da ni strahu, no to je bil v bistvu najin cilj. Ja, ta predstava nam je vzela kar ene dobre 3 mesece, no, da so vse skupaj najprej od idejne zasnove, pa potem, da smo posneli tudi songe in tako naprej, ker moram podariti, no, da najne predstave so res izključno avtorske in tako tudi nastaja v tem duhu ene take luškane male sicer ekipe, ampak predvsem naše vodilo je, da se ob tem zabavamo in da potem posredujemo to zabavno sporočilo tudi otrokom. Zato so otroci tudi uživali v predstavi in tega, kar niso mogli skriti. Čarale so čokolado, zabavne pa prijazne. Čarale so čokolado. Smo še plesali diško, smo imeli. Pa je ona čarovnica rekla, glimo spat. In ti greš zdaj spat? Ja. Da te bo kaj srah? Ne. Ker me okusinjak čuva na vlatih, boda je kuk blaka pepko tu. Ko bo tudi vas popadlo, da bi nekaj začarali oziroma še bolje odčarali, pa si le zapomnite ta prave besede. Abrakadabra, simsalabim. Ali pa tudi abrakadabra. Ker k pravi čarovniški predstavi še kako paše čarovniško okrepčilo, tudi čarobni napoj in strašna pokovka ni manjkala. Tako kot tudi dela v dneh pred nočjo čarovnic ni zmanjkalo. Gde na to, da pač v društvo zmeraj skupaj stopimo, je tudi tokrat bilo tako, da smo stopili skupaj. Približni neki koncept sem že imela, kaj bi se naj naredilo. Moški naši so tak vse spretni in naredili to, kar sem si zamislila. In morali so seveda čarovnice obogati. To pa tak vsako leto, mislim celo leto. In tako smo izvedeli, zakaj se je toliko čarovnikov in čarovnic mudilo prav na Flančiču. Jesenski vsak dan so si upokojenci Zdravskega dvora popestrili s kostanjevim druženjem. Bilo je še veliko več kot pa le kostanji, v goste so namreč prišli tudi prijatelji iz Koga. Niti vreme, niti nižje temperature in seveda niti delovnik ni vplival na veselo in sproščeno vzdušje kostanjevega piknika, ki ima med upokojenci že bogato tradicijo. Dravsko dvorčani namreč takrat ne odrečejo gostoljubja stanovskim kolegom iz Prlekije, natančneje iz društva upokojencev Zarja iz Koga. Brez tega ni druženja, ni Dravskega dvora, ni kažem prijateljskih stikov. Res, to je zadeva, ki je res fantastično ostala po, kazem bom rekel, 10-15 letih druženja našega res iskrenega prijateljstva. Se seveda vsi smo že bolj starejši in tudi taj prijetne zadeve se srečujemo, se radi vidimo, se radi srečamo in ko me čakamo, da pride leto na krog, na jesen, ko pridemo sem ali pa pridejo vaši upokojenci k nam na krog. Organizacija srečanja je ponovno povezala predvsem zagnane in delovne članice in člane, ki so se na tak dogodek primorani pripravljati že kar nekaj časa. To imenujemo kostanjev piknik, ne? In seveda to niso samo kostanje. Ne, naše punce so jim za dobrodošlico skuhali eno dobro župco, ne, in ki jo vsi z veseljem tudi zaužijajo, potem sledi malo zabave, malo druženja in potem roštilj se zakuri, kak je
kotlet, čevap, perutnička se poje, spije kaki špricer, po domače povedano, sledi kavica, pecivo, ki ga spečejo naše punce, zopet so one na udaru, ne, ne, in vam povem, to je treba doživeti. To je treba doživeti in to so stvari, ki se pri nas dogajajo z enim takim dobrim feelingom, da verjetno zaradi tega tudi ljudje radi pridejo k nam. Kogovčani pa se tudi na nobeno pot ne podajo brez določene obvezne opreme. Tako tudi v našo občino ne. Mi pravzaprav z veseljem prinesemo to kapljico sem k vam. Vaši nam prinesejo pecivo, tako da imamo neko malo izmenjavo. In to nas pravzaprav druži, ene in druge. In dokler bo tako, je fino, da se družimo. Jaz sem v nagovoru rekel, Strenko, vete kaj, če ima kdo kaj zapovedati, naj pove zdaj, kaj ti. Potem sledi pesem, veselje, druženje, pol se ne bomo več slišali, pol bomo samo peli, uživali, plesali in se imeli fajn. Pa tudi kostanji so prijetno dišali okrog vogalov krajevne skupnosti, so vendarle oni tisti, ki so krivi za to upokojenško fešto. Glasbeniki so izvanjali lepe melodije, dravsko-polski in prleški upokojenci se plesnemu gibanju resnično niso mogli upreti. Mi rečemo tak, če veš kaj, prle, ki pridejo, ja, kako pa ti veš, se pa vidiš, nad avtobusom že mušice lečejo. Tako da so res izredno, izredno daroviti, kar se njihovih stvari tiče. Mi pa seveda, oni vino, mi meso in to nekako naredimo, je taki miks. In lahko mi verjamete, da je tako v Dravskem dvoru tudi bilo. A kako je bilo naslednjega dne, najbolje vedo kar sami. Spomini na prijetno preživeto druženje so še kakšno bolečino gotovo odgnali. Smeh je pol zdravja, še kako radi rečemo. In za smeh pa tudi za zdravje lahko poskrbimo v nedeljo 19. novembra. V Miklavški kulturni dom namreč prihajajo Tote babe. Glasbena komedija, ki jo izvaja kulturno-glasbeno društvo Ptičica iz Prepol, bo na Miklavški oder pripeljalo kar 10 karakterno različnih gospa, oziroma kar babe so jih poimenovali. Morda tudi zato, ker je vsaka izmed njih še kako edinstvena. So gospe iz raznih koncev tega Dravskega polja in še širše, pa zapravo tako nekako nabrane iz po naključju oziroma po nekem poznanstvu tudi, jih je pa seveda 10 takih precej zgovornih. V glavnem, bistvo vsega je, ne, da ima vsaka svoj karakter. Vsaka svoj karakter in ti karakteri se potem v igri nekako pomešajo in so en drugemu na poto. Ne. In poleg tega pa seveda v takšni igri, kot je pač malo humorna, ne, prevlada še tisto, ne, da pač slovenska fošija. Namreč glavna igravka dobi veliko nagrado in seveda normalno so ji fauš. Ona pa tudi ne zna skriti tega svojega pohlepa, ki jo popolnoma prevzame. Ne? Torej, se popolnoma se nekako, neke stvari se popolnoma soočijo, ne? Nekako se grejo kot puščice skupaj in potem seveda iz vsega tega nastane ena zmes nekega musicala, ker je tudi veliko pesmi, kjer seveda gledalci uživajo v tem. Ne. Pod priredbo in režijo se je podpisal prav naš sogovornik, ki ga mnogi ne poznajo zgolj po glasbenih nastopih na odru. Avtor je en kanadski, torej Michael Tremblay, in je ta igra prišla v Slovenijo v prejšnjem stoletju, 98. leta jo je igralo mestno gledališče Ljubljansko. In jaz sem pa slučajno prišel do te igre, ampak je bila ta igra seveda nekako tako narita, drva, tako speljana, tako je bila scenarij po tej kanadski stvari napravljen, da je bil za naše zmere preveč škatljiv, preveč izpod pasa in sem seveda stvari naredil tako, da je našim gledalcem všečen, pa da nekdo ne, se ne počuti nekako slabo v dvorani, ampak prijetno. Tako da sem dal dve vlogi, sem celo odrezal. Sem pa pustil jedro pa je popolnoma to kanadsko, torej ta nagrada, ki jo dobi ena od igravk
in ta fošija in ta pohlep. Tote babe pa se bodo v kratkem udile na odru Miklavškega kulturnega doma. Smo veseli, da lahko pridemo v Miklavš, in sicer v Miklavšu smo v nedeljo 19. novembra ob 6. zvečer, torej ob 17. uri, v vašem prenovljenem domu, to še posebej, kulturnem domu, ne, to še posebej smo veseli tega. Tako da, vabljeni, pridite, ogledati se lahko to predstavo, dolga je približno 1 uro in 40 minut, je kar, kar zahtevna po svoje, ampak seveda boste se tudi nasmejali, veliko je pesmi, tako da vmes bo tudi ena pauza, ker pač igravke 1 uro in 40 ne bi zdržali na odru. Tako da, kljub temu, da so ženske. Kljub temu, da so ženske, ampak jim tudi že zmanjkuje besedila, ne? Ker ženske preveč govorite. Da boste slišali, kaj imajo povedati tote babe iz Prepol, se vstopnice prodajajo kafejo Špelca pri trgovini Špar v Miklavžu, v kavarni pri Ani v Skokah in uro pred samo predstavo. Oddajo Večerni pomenek pa ste ponovno vabljeni v četrtek ob 20. uri, kjer bo beseda tekla o tako imenovani referenčni ambulanti, ki deluje v okviru zdravstvenega doma Miklavž. Njen namen in poslanstvo nam bo približala referenčna medicinska sestra Nataša Cimerman. Ste torej diplomirana medicinska sestra, ki deluje torej v Miklavškem zdravstvenem domu, ampak v tako imenovani referenčni ambulanti. Zato v samem uvodu kar vprašanje, kaj referenčna ambulanta sploh je? Tako, referenčne ambulante pomenijo, da v timu, obstoječem timu družinske medicine, zraven zdravnika in srednje medicinske sestre, delujemo tudi diplomirane medicinske sestre, bolj nas imenujejo kot referenčne medicinske sestre, saj delujemo bolj na preventivi. Se pravi, diplomirana stopnja izobrazbe je tisti nek osrednji pogoj, da tako rečemo. Gotovo so pa torej tudi izkušnje in pa znanje že iz preteklosti izredno pomembne, tudi pri tem. Tako je, sigurno. V samem, preden ste praktično so se vpeljale tako imenovane referenčne ambulante in preden se je iskal primerni kader, ste gotovo, da bile primorane se še dodatno izobraževati v sklopu tako imenovanih modulov. Je tako? Tako je. Sama sem sicer delala v ambulanti družinske medicine že kot študentka. Nato sem se pa leta 2011 zaposlila ravno v eni izmed referenčnih ambulant in ravno takrat se je začel ta projekt z referenčnimi ambulantami. Vse diplomirane medicinske sestre oziroma diplomirani zdravstveniki smo morali opraviti določene module, s katerimi smo pač pridobili tudi specialna znanja, ki ga potrebujemo za delo v referenčnih ambulantah. To so zelo specifični, bili torej ne samo predavatelji, tudi področja, ne? Se pravi, ne samo neka osnovna njega, tudi področja klinike, potem tudi Nacionalni inštitut za javno zdravje je pridal tudi svoj del k vsem tem znanju, ki ga vi morate imeti, ne? Tako je, ker v referenčnih ambulantah delamo preventivne preglede in vodimo kronične paciente, je v bistvu za posamezna področja bil urejen svoj modul, tako da teh modulov je bilo kar veliko in za vsako področje smo potrebovali pač dodatno znanje po opravljeni diplome. In te referenčne ambulante so se vpeljale, sklepam, na torej leta 2011. Tako je, tako. In to dejansko torej danes v po teh letih, praktično po 12 letih, bi že skoraj lahko povzeli, da vse, skoraj vse sklepam, da ambulante družinske medicine imajo sočasno torej tudi referenčno ambulanto. Tako je, tako. Zagotavljamo torej dovolj kadra, bi lahko rekli na nek način, torej da lahko torej imamo toliko referenčnih medicinskih sester, medicinskih bratov, torej ki so usposobljeni za to področje, da lahko to upravljate, ali vas je pa vsekakor premalo in se tukaj stvari na nek način dejansko izpelje nekoliko drugače? Ja, tako je. V bistvu, ko so se referenčne ambulante pričele leta 2011, smo bile diplomirane medicinske sestre oziroma zdravstveniki zaposleni za polovični delovni čas. Čez leta se je mogoče to govorilo, da se bodo zadeve spremenile, ampak še sedaj v letu 2023 ostajamo za polovični delovni čas, seveda verjetno tudi zaradi pomankanja kadra.
Ne zamudite torej večernega pomenka v četrtek ob 20. uri. V našo družbo oddaje Lokalni utrip, pa vas ponovno vabimo čez 14 dni. Posrečno!